Afterglide passou. Ja, ne sam pozirati, res preveriti pa to. E, kar počak, da gaš boš v Didi prvi. Ja, se čakaš. Sem pa snem, če se spavim. Tak, smo še kar visok. Tukaj gor, tukaj zdravim so postavili kukar Aljažev stolp je na Triglavu, tukaj je zastava. Mi smo šli po modri poti, ki je malo lažje od rdeče, rdeče zgleda zelo težka. Pa smo vsi lepo prišli do sem gore.